Če bi šlo po uradnem postopku, sploh ne bi ostal brez hiše. Edino pridobite na humanost. Ker ni bil uraden postopek. Ker nočemo, da se on izpostavlja. Zato smo ga postavili in drugače ga ne bi. Nočemo, da človek dobi tisto kazen. In to smo mu rekli, še prej ste vi prišli, smo mu rekli, da on bo zapustil to, mi bomo pa noto stavili.